Poglejmo si sedaj še, kako izpraznimo fekalno vodo iz avtodoma, se pravi odpadno vodo, ki jo imamo v rezervarju za odpadno vodo. Postavimo se na primerno mesto v PZA-ju ali v kempu, se pravi tukaj vidite, je spodaj kanal, v katerega odpade fekalna voda. To se postavimo in sedaj v avtodomu poiščemo zatič, s katerim spustimo to fekalno vodo. V tem avtodomu je to na tej strani. Če pogledamo ta zatič, spustimo in sedaj bo odpadna voda odtekla v namenjen kanal.